Domača gostilna z dolgo tradicijo v glavni cesti na poti v Kranjsko goro, gostilna in pizzerija Jožica v Gozd Martuljku. Iz njihove kuhinje zadiši pridih Mediterana, znani vonji babičine kuhinje. Za prave gurmane pa se najdejo jedi s tartufi, divjačina in hišne specialitete, ki jih pripravljajo na odprtem žaru na oglje. V svoji ponudbi vam nudijo pester izbor solatnih krožnikov, lahko pa si jo uredite po svoje v solatnem bifeju. Sladice, kot so čokoladni sufle, panakota z gozdnimi sadeži, špikov vrh pa vam bodo sigurno polepšali dan. Kuharski mojstri bodo poskrbeli za vse sladokusce z izvrstnimi okusi, ki bodo zadovoljili še tako petičnega gosta. V preurejenem ambientu vam postrežejo z več kot 20 različnimi vrstami pic iz krušne peči. Pri njih si lahko rezervirate prostor, ki sprejme do 100 ljudi za razna praznovanja, kot so rojstni dnevi, obletnice, poroke in podobno. V poletnih mesecih pa vas čaka pokrita letna terasa s pogledom na špikovo skupino. V njihovi ponudbi pa se najdejo tudi apartmaji in sobe v hiši z lastnim vhodom poleg gostilne in pizzerije Jožice. Za vse informacije obiščite njihovo spletno stran www.gostilna-jozica.si ali jih pokličite na 041 620 525. Se vidimo v gostilni Jožica.